Zdaj pa prihaja na oder Gregor Hočevar. On je pa, tako piše, eden najbolj vodilnih strokovnjakov na področju biološkega zobozdravstva in preventive. Deluje celostno in se zaveda, da se procesi, ki se odvijajo v ustih, odražajo v celem telesu. Pozdrav, pozdrav. Zdravo, zdravo. Ste zvočeni? Dela? Zase, aha. Halo, halo? Dela, ja. Dela. Gregor, to moram pa reči, da z Gregorjem se pa ne poznava, to me pa zelo zanima. Jaz o tem, vse veste, tu prebereš članek, tam prebereš informacijo, tukaj nekaj prebereš, jaz vem, da to kar drži, ne, in da mogoče celo je moj problem, ampak vseeno. Gre za to, seveda, da je higiena oziroma zdravje te ustne votline, grla in pljuč, v bistvu tlele, od tukaj skozi se tudi jaz izražam in to čutim, mislim, vse premike. Tako da to me zanima, kako vpliva na celostno telo in zanimivo, ne? Hvala lepa, da ste danes tukaj z nami. Hvala, hvala. Vaša beseda. Hvala, hvala. Še tole. Ja, to bi moglo biti gore. Mogoče daš. Aha. Evo, hvala. Ja, prav lepo pozdravljeni vsi. Da ste se udeležili v takem številu kljub lepemu vremenu od zunaj. Tako da to pomeni, da ste res motivirani. Tina, tebi ena velika hvala za to, da si nekaj takega spravila nekako na tale oder. Ker se mi zdi, da je tematika več kot potrebna v teh čudnih časih. Skratka, hvala. Evo, jaz vam bom danes govoril pravzaprav kot specialist za biološko zobozdravstvo, o biološkem zobozdravstvu, na nek način kot nadgradnji klasičnega zobozdravstva. Mi rečemo temu, da je to next level dentistry na nek način. In sicer vam bom pokazal, kako so obremenjena usta. Velikokrat boste slišali izraz obremenjena, vam bom tudi razložil, kaj to pomeni. Kako obremenjena ustna votlina oziroma usta so garancija za neko obolenje, za neko bolezen, oziroma po drugi strani, kako lahko razbremenjena usta so po drugi strani zagotovilo za neko zdravo življenje, za neko vitalnost in za neko dolgoživost, če uporabim to besedo. Najprej bi pa začel z okoljem. Skratka, vemo, da v zadnjih desetletjih smo priča globalnim spremembam, da se okolje spreminja, krči se ekosistem, v njem živeče vrste, potem se segreva ozračje, onesnaženo, ledeniki se topijo, onesnažena je voda, hrana procesirana, oblačila prežeta s kemikalijami, sevanje, imamo na vsakem koraku 3G, 4G, 5G, bohe kaj bojo še pogruntali. Skratka, in jasno to na nas vpliva. V kakšni meri vidimo, da se kronična obolenja eksponentno povečujejo. Skratka, rak, borelioza, ALS, Alzheimer, Parkinson, multipla skleroza, Chronova bolezen, diabetes, astma, sindrom kronične utrujenosti, depresija, burnouti. Nekje so projekcije, da bo nekje čez 10 let vsakdo v naši zahodni razviti civilizaciji dobil eno od teh obolenj. In tudi kar je dokazano, da je v zadnjih 50 letih, in to se da zmeriti, naš imunski sistem oziroma moč našega imunskega sistema, da je padla za 30%. Skratka, katastrofa. In jasno se pri vsem tem se nekako vprašamo, ja, zakaj do tega prihaja oziroma še to, ja, še avtoimuna obolenja, skratka, so tudi v porastu, prizadanejo vsak sistem v našem telesu, centralno živčevje, sklepe, mišice, kožo, hormonske žleze, srce. V Ameriki 7% populacije trpi za avtoimunimi obolenji, v Nemčiji 5%. Vsak drugi Američan ima neko obliko avtoimune prizadetosti. ALS, huda nevrološka bolezen, ki je bila takrat, ko sem jaz študiral medicino, praktično smo komi o njej kaj vedeli.
medtem ko v zadnjem času strmo narašča, sploh bolj ugotavljajo v severnih državah, to je povezano tudi s pomanjkanjem D-vitamina. In potem tudi multipla skleroza. V Nemčiji z 2004 do 2009 v 5 letih narasla je 100 000 na 150 000. No in zdaj pri vsem tem se pa dejansko vprašamo, kaj bi bil lahko razlog vsemu temu. In nekako tukaj imamo še statistično par grafov zadnjih 50 let, avtoimuna obolenja, kronična obolenja, ALS, tako da ne bi rad zdaj s tem preveč utrujal. Kaj nekje bi bil lahko glavni razlog? V bistvu so si vsi strokovnjaki, ki se s tem ukvarjajo, enotni, da je tihi ubijalec sodobnega časa kronični stres. Zdaj pa, če gremo pogledat malo koreninam stresa, v bistvu ga ne smemo obsojati, ampak je stres nekako odgovoren tudi za to, da smo mi kot vrsta človeška tukaj, kjer smo, da smo bili sposobni preživeti. Skratka, pri neki stresni, nevarni situaciji se aktivira v bistvu tako imenovana simpatična veja vegetativnega živčnega sistema in v bistvu aktivira prav vsako celico našega telesa, zato da zbežimo ali pa se borimo. Ponavadi zbežimo recimo pred neko nevarnostjo. Tako kot tukaj v neki goreči hiši ali pa nekje v preriji ali pa v savani, skratka smo zbežali pred nekim predatorjem, recimo pred levom. Ko pa smo prišli na varno, ranjeni, skratka v neko votlino, se je pa vklopila druga veja vegetativnega živčnega sistema, tako imenovan parasimpatikus. In tam se pa dogaja potem sproščenost, regeneracija, zdravljenje. Skratka, parasimpatikus je izredno pomemben, tudi po raznih operacijah, skratka, morate biti v stanju sproščenosti in tam se izvaja potem zdravljenje. Če pa seveda je stres nekje dolgotrajajoč, dolgotrajen, to pomeni ne samo takrat, ko je nevarnost in potem nikoli več, pa jasno lahko postane škodljiv. Zakaj? In sicer zato, ker pride do v bistvu porušitve te zanke simpatikus-parasimpatikus, simpatikus prevlada, postane ta glavni in na nek način privede do kolapsa imunskega sistema in to nas počasi izčrpava. Zdaj pa, kaj pa povzroča v bistvu tak lahko dolgotrajen stres? Zdaj počasi prehajamo na zobe. Lahko so to čustva, partnerski odnosi, zelo visok na lestvici, delovno okolje, vsakdanje življenje, telefoni, sporočila, vemo, da z vsakim SMS-om, z vsakim mailom, ki nam prileti na pameten telefon, se simpatikus aktivira. Skratka, vse to predstavlja neke mini stresne situacije, pa se niti ne zavedamo tega. Potem je lahko tukaj še premalo spanja, premalo gibanja in tako naprej. Zdaj prihajamo na fizične dejavnike in tukaj pod vnetja in vnetna žarišča spadajo usta, obremenjena usta praktično so top. Potem imamo lahko tudi še toksine iz hrane, vsi zdaj govorimo samo o glutenu, pač gluten je eden izmed lektinov in lektinov je še celo morje. Potem imamo še dodatno lahko sevanja. Skratka, kaj pa zdaj lahko naredimo, da bi se temu stresu, nekako kroničnemu stresu izognili? Ok, na odnose lahko vplivamo, lahko zamenjamo partnerja, se ločimo, lahko zamenjamo službo, tudi ok, lahko pazimo na hrano, pač gluten free, lectin free, lahko živimo zdravo, spimo, se gibamo, damo telefone stran, Wi-Fi po noči sklopimo, kakorkoli. Vse ok. Kako pa je z vnetnimi žarišči? V bistvu tudi, ko gremo na Havaje ali pa ne vem, v Dalmacijo na morje, smo brez stresa, ni unih težakov iz službe, šefov, kakorkoli, ampak vnetna žarišča, konkretno v ustni votlini, pa vzamemo sabo dol. In ta delujejo v bistvu 7 dni na teden, 24 ur na dan. Ok, zdaj počasi prehajamo na ustno votlino v povezavi s stresom. To se pravi, stres je zmeraj ta glavna zadeva tukaj. In sicer bi najprej tole citiral tegale gospoda. On je kar eden zelo visokih funkcionarjev pri Svetovni zdravstveni organizaciji, WHO, in on je na eni konferenci lansko leto izjavil,
da ima več kot polovica obolenj, to se pravi kronična, avtoimuna, novotvorbe, tumori, izvor v ustni votlini. To se pravi, si morate zamisliti, več kot polovica enih obolenj po telesu ima izvor v ustni votlini. In to ni neka umazana ustna votlina, kjer niste dobro ščetkali ali pa nitkali, v bistvu tukaj govorimo o obremenjeni ustni votlini. In zdaj boste videli, kaj pomeni v bistvu obremenjena ustna votlina. V bistvu je to ustna votlina, do katere vam pomaga priti nek klasičen, tradicionalni zobozdravnik, ki dela strokovno in nič narobe ne naredi. Ampak lahko pride do pač takega stanja. To je moj vsakdanjik, pač k nam hodijo pacienti, ki imajo v ustih, bom rekel, vse sorte in mi potem te zadeve klasificiramo. Kaj pomeni zdaj obremenjena? Obremenjena pomeni, da imamo v ustih neke mrtve, odmrle zobe, pa vneta obzobna tkiva. Temu mi rečemo kot neka tiha, skrita vnetja, ki ponavadi tudi ne bolijo. Potem sem spadajo razni kovinski zobni nadomestki, v obliki mostičkov, kron, koreninskih zatičkov, kovinskih implantatov. Seveda so tukaj tudi živosrebrne plombe, ampak to je že vsem poznano, na srečo. In pa potem razne ostale kovinske zlitine, recimo pri protezah. Skratka, tukaj lahko nek klasičen zobozdravnik, pa tudi jaz sem to delal dolg časa, pacientom zbašamo, po domače povedano, v ustalih vse, kar ima nek avtomehanik po predalih. In nažalost to strokovno ni nič narobe, ampak z očmi biološkega zobozdravnika je to katastrofa. In če zdaj pogledamo malo bolj podrobno, kako je z odmrlimi zobmi, to sta recimo zoba na vaši levi strani, v bistvu ratata črna, dobesedno zgnijata, tam od spod vidite še en tak kovinski zatiček, pa potem eno krono čez. Skratka, mi na tak zob, ki rata črn, damo potem še neko lepo belo porcelansko krono. Na desni vidite, kako naj bi zdrav zob izgledal in kakšna je tudi njegova barva. V bistvu lahko te mrtve zobe primerjamo z nekimi odmrlimi prsti, recimo pri enem diabetiku ali pa pri nekem alpinistu, ki v Himalaji pač mu zmrznejo prsti. In vsak ve, da je treba potem take odmrle, zgnite prste odrezati. Ampak v zobozdravstvu to ni tako, mi pacientu prodamo v bistvu še eno porcelansko krono in skrijemo cel ta problem. Če pogledamo zdaj, kako je s kovino, če si predstavljate, da govorimo o glavi 15 cm stran od možganov, in to ve že vsak gimnazijski maturant, da med različnimi kovinami v ustih tečejo tokovi, temu rečemo mi galvanski tokovi. Skratka, med nekim zlatom, tega je nažalost, mislim na srečo malo, skratka, med neko zlato plombo, zlato krono, pa med neko živo srebrno krono teče 0,62 volta. Recimo med nekim titanskim implantatom, pa zraven neko srebrno plombo teče skoraj 2,5 volta. Med nekim recimo titanskim implantatom in med zlato krono ali pa zlato plombo pa 3,65 volta. To so v bistvu velike napetosti. Če vam povem, da recimo za aktivacijo neke živčne celice, da rabimo samo 70 milivoltov, da jo aktiviramo. To se pravi, mi imamo praktično eno veliko baterijo samo 15 cm stran od možganov. Lahko si predstavljate, da to najbrž ni za vsakega okej. Če pogledamo potem naprej, to je predvsem v zadnjih letih, so te raziskave prišle na plano, to se pravi telefoni, mobiteli okrog glave. Vsaka kovinska zadeva, ki jo imamo zašraufano ali pa namontirano v ustih, deluje kot antena. To pomeni, da širi te žarke okrog in še segreva se. Spet, a je normalno, da imamo mi neke pač take zadeve v ustih? Najbrž, da ni. In če gremo zdaj majhen bolj še poglobljeno pogledati, kako je z mikrobi, to se pravi, tukaj govorimo o nekih mikrobih iz vnetih zob, vnetih dlesni. Doktor Levi, to je znan kardiolog, on se je ukvarjal s temi zadevami in sicer je ugotovil, da določeni mikrobi iz ust so direktno povezani tudi z gastrointestinalnim, pa z ustnim rakom, pa z rakom trebušne slinavke. Potem je on tudi ugotovil, da so ustni mikrobi povezani s kardiovaskularnimi obolenji, Alzheimerjem pa rakom na dojki. Skratka, ni to hec, da imate vi nekaj samo v ustih tam daleč stran.
ampak se morate zavedati, da te zadeve dejansko vas bojo ubile lahko na dolgi rok. Ok, še en mehanizem, veliko pacientov imam tudi, ki prihajajo z nekimi avtoimunimi obolenji, tega je res ogromen v zadnjih 5 letih. In je fajn, ker v bistvu za avtoimuno obolenje pravzaprav noben ne ve, noben od zdravnikov vam ne bo povedal nekje, kje je vzrok, pač reče, ok, ja, to ste dobili, pač ni kaj smola. In se potem tudi taka obolenja zdravijo bolj simptomatsko. Skratka, mi, biološki zobozdravniki, vemo, da so tudi tukaj povezave, to se pravi obremenjena usta in avtoimuna obolenja, čisto schematično, kako to laufa. Predstavljajte si, da imate neke bakterije v ustih v kombinaciji s težkimi kovinami, ki jih imate tudi v ustih. To privede do, v bistvu, na celicah se spremeni lahko koda. Te zadeve spreminjajo tako imenovano MHC kodo, to je Major Histocompatibility Complex. Vsaka celica ima kot eno nalepko gor, etiketo. In toksini, težke kovine, to etiketo v bistvu spremenijo. Tako da ta celica, sicer naša celica, postane tako imenovana non-self celica, to pomeni, da jo naš sistem, imunski sistem, naši pulcaji zaznajo kot nekega tujca, kljub temu, da je to v bistvu naša celica in jo napadejo. In če imamo neko mišično celico, ki jo napadejo, lahko to pomeni, da pride lahko do fibromialgije ali pa multiple skleroze. Če napade živčno celico, imamo tukaj lahko ALS, Alzheimer, Parkinson. Skratka, v bistvu mehanizmi so tukaj jasni in znani. Če gremo zdaj iz ust pogledati na celo telo, to se pravi, zdaj smo že rekli, obremenjena usta, imamo lahko vnetja noter v obliki mrtvih zob, vnete dlesni, pa kovinske zadeve. Potem imamo še eno shemo, kako so zobje povezani z celim telesom. O tem so govorili že v kitajski tradicionalni medicini, pa so potem z elektroakupunkturo tudi to znanstveno ovrednotili. In tukaj vidite, skratka, zgornja čeljust, enke, dvojke, sekavčka sta povezana z mehurjem, ledvicami, genitalijami. Trojke, podočniki, jetra, žolčnik, oči, ličniki, debelo črevo, pljuča, kočniki, šestke, sedemke, povezane z želodcem, vranico, dojko in modrostni zobje s srcem in tankim črevesom. Podobno je z spodnjimi zobmi, samo da so ličniki, kočniki zamenjani. Zdaj, zakaj gre tukaj? V bistvu je bila narava zelo zvita, ki je nekako zobe tudi vključila v tako imenovane meridiane. Najbrž veste, kaj so meridiani. Skratka, gre za neke energijske poti, ki laufajo od možganov preko zob v celo telo. To se pravi, ne grejo odzad po hrbtenici, ampak grejo skozi zobe. In pri nekem popolnem zobovju z vsakim ugrizom aktiviramo okrog 10.000 kontaktnih točk in s temi točkami stimuliramo meridiane, to se pravi te kable, te energijske kable, ki tečejo skozi zobe in grejo potem v organe. To se pravi, več je teh kontaktnih točk, večja je stimulacija organov. In potem mi z leti v preriji savani, pač tisti človeček, ki je potem z leti izgubljal zobe, je jasno bila stimulacija organov čedalje manjša in ko je izgubil zadnji zob, tudi jesti ni več mogel, ampak so bili organi že toliko upešani, da je potem umrl. Skratka, in eden izmed mehanizmov, kako mi kljubujemo starosti, je tako, da ljudem vračamo ugriz. To bom še tudi na koncu poudaril. Zdaj pa, kaj pa, če imamo mi na tej shemi kjerkoli nek vnet odmrl zob, potem pa ta zob deluje kot ena motnja oziroma kot neka crknjena varovalka in mot lahko čist nek oddaljen organ, nima veze z zobom. In tukaj imamo tudi en mehanizem, kaj se tukaj lahko potem dogaja. Skratka, pride do neke motnje v tem oddaljenem organu. Kaj zdaj ta motnja pomeni? Lahko pride do recimo zakisanosti v tem organu. Zakisanost, veste, da ni ok, vodi lahko do motene delitve celic, to lahko pripelje do razrasta celic, čemu rečemo tudi tumor, in to lahko potem vodi do neke patološke spremembe, v končni fazi do raka. Skratka, še ena pot, kako zobje dejansko lahko vplivajo na zdravje. Zdaj, da ne bo izgledalo, kot da učim krivo vero, pa da se grem neko voodoo znanost, pa da se grem neko ezoteriko,
moram paziti, kaj govorim sploh pred svojimi kolegi, strokovnimi kolegi. Skratka, vse, kar sem tukaj povedal in kar nasplošno govorim okrog, temelji na raziskavah. Tukaj imate en link do v bistvu zbranih študij. Skratka, ljudje, znanstveniki se ukvarjajo že desetletja s to problematiko, to se pravi vpliv mrtvih zob na telo, vpliv živega srebra, vpliv kovinskih šraufov, ni da ni. Skratka, to je vse dokazano in si lahko vsak pogleda. Ampak zgleda to nekako, pač bom rekel, javnosti niti toliko ne zanima, kaj šele strokovnjakov, kakorkoli. Okej, če bo nekdo zdaj rekel, super, tle on nekaj govori, ampak jaz nič od tega nimam v ustih, niti mrtvih zob, niti kovinskih zadev, je fajn, ste srečni lahko. Je tle še en aspekt, ki ga je treba povedati, skratka ugriz, izjemno pomemben. In sicer morate vedeti, da se z leti zobje pač čisto mehansko obrabljajo in če pride do znižanja ugriza za 2 mm, se v bistvu spremeni fiziologija vratu in sicer pride do kompresije vratnega predela in to pomeni, to se pravi 2 mm znižanja, lahko pomeni tudi do 50% manjši dotok krvi v možgane. Ni malo. In po drugi strani seveda pomeni to tudi zmanjšan odtok presnovnih snovi iz možganov skratka ven. To pomeni, da lahko znižan ugriz pripelje celo do nevrodegenerativnih obolenj, kot sta recimo demenca pa vedenjske motnje. Skratka, usta, kot vidite, zelo pomembna. Zdaj smo govorili o obremenjenih ustih, če temu dodamo še vso okolico, to se pravi obremenjeno, onesnaženo okolje, onesnažena voda, procesirana hrana, potem stres iz službe in potem dodamo temu še neko pretirano gonjo za športom, ker nam seveda mediji nam prodajajo, da je šport pa ful zdrav in se nekdo pač kot nek ventil predaja ekstremnemu športu, se na ta način seveda vse skupaj samo še zacikla. Skratka, imamo nek začaran krog, preobremenjen imunski sistem in do česa pol pride, jasno, burnouta. To je zdaj ful popularno v zadnjem času. Skratka, gre pa za na nek način načrtno izčrpavanje, če lahko temu tako rečem. Okej, zdaj gremo pa še malo na lepšo plat moje predstavitve. Skratka, mi vsi danes ne bi bili tle, če se mi ljudje kot človeška vrsta ne bi znali prilagajati. Preživeli smo marsikaj, tudi to, kar se zdaj dogaja, bomo preživeli in sicer je to pripisati naši sposobnosti prilagajanja. Skratka, vidite, da se spreminjajo ekološki, prehranski, vedenjski koncepti, spreminja se naša zavest, usmerjamo se v zdrav način življenja, ne vsi, ampak te, ki so tle, domnevam, da se. Vidite tudi, da je čedalje več nekih bio-eko trgovin, restauracij, ki nudijo hrano brez glutena, tudi kakšne brez lektinov, brez aditivov, brez barvil. Oblačila imamo tudi organska že, avte imamo električne, skratka, se stvari premikajo. In tako imamo tudi v bistvu biološkega biozobozdravnika in zdaj proti koncu, če nekako povzamem v bistvu, kaj se mi gremo pravzaprav. V bistvu mi hočemo, da nekako ljudje ne bi bili obremenjeni z ustne votline, to pomeni obremenjeni, to pomeni, da nimajo kovinskih toksičnih materialov, to pomeni, da nimajo nekih vnetij, vnetnih žarišč in da imajo urejen ugriz. Ampak nekako nam to ni dost, mi smo še bolj ferbčni in sicer hočemo še prečekirati človeka, v kakšnem stanju je, koliko je fit, sploh kar se tiče vitaminov, mineralov, mikroelementov. Zato, ker vemo, da samo neko fit telo lahko vzdržuje zdrava usta. To se pravi parodontoza, osteoporoza, žepi, ki jih imate po ustih ob dlesni, to je samo znak nekih deficitov. To se pravi, mi moramo, ko začnemo zdraviti nekoga, mu moramo najprej povrniti tisto, kar mu manjka, sistemsko gledano, potem se pa mi vržemo v ustno votlino, po domač povedan. Zdaj, a je ta fit človek, a lahko ostane fit samo z neko uravnoteženo, zdravo prehrano? Iskreno, jaz mislim, da ne. Jaz mislim, da je hrana preveč iztrošena, izropana, tudi tempo življenja nekoga, ki je kakor toliko aktiven, je zelo našponan in jaz mislim, da brez nekega dodajanja ne gre.
In mi smo nekako vse v poplavi vseh teh suplementov smo nekako skrčili, bom rekel, nekako ves ta pool na nekje 5 najpomembnejših. Za nas najpomembnejši vitamin D3, potem vitamin K2, MK7 oblika, če gre, vitamin C, magnezij in omega 3. To je nekje ta železni repertoar. Jasno, če nekdo dodaja resveratrol, če dodaja B skupino, cink, selen, je super. Ampak mi imamo veliko pacientov, ki so že kategorično po defaultu proti dodajanjem in potem je pri nas že uspeh, če jih prepričamo vsaj, da D-vitamin dvignejo. No. Ampak kot rečeno, to je nekje ta železni repertoar. Zdaj bi vam pa za konec še pokazal, kaj v bistvu tak postopek čiščenja lahko ustne votline, jasno obremenjene ustne votline, lahko pri človeku, do česa lahko pridemo. In sicer pač vam bom prikazal tole na primeru tega elefanta, Frankota, upam, da ne bo zameril, da sem ga poimenoval. Skratka, on je imel smolo in je v mladosti padel na sprednje zobe, vse 4 si je zbil in takrat se je začela ta njegova agonija. Na vsak način so te vnete zobe ohranjali v ustih, jih zdravili, operirali, polnili, ni da ni, skratka, zaradi tega je postal kar, v bistvu nismo mi zobozdravniki njegovi najboljši prijatelji. Skratka, tudi izogibal se je, kamorkoli je v bistvu šel, je imel v žepu še pok amoksiklavo, antibiotikov, zato ker ga je neko vnetje iz ust, ga je dobilo 2 do 3-krat na let. No in potem je pridelal še 2 dodatna vnetna žarišča, skratka 6 vnetih zob je bilo. In kljub temu, da je zdravo živel, zdrav način prehranjevanja, je zmagal egzatlon, skratka kljub temu je dosegel ogromno. Ampak je nekako pol univerzum naju skupaj pripeljal letos, tako da mi je pol namenil to priložnost, da smo ga lahko zrihtali. Najprej smo ga prepravili, kar se tiče D-vitamina, ostalih zadev, potem smo v zelo kratkem času smo mu odstranili 6 vnetih zob, ustavili 6 keramičnih implantatov in nekje 1 mesec, ko je prišel po 1 mesecu na kontrolo, mi je pa prinesel telegrafe. Jaz niti vedel nisem, da ima on to vse beleženo, kar je bilo potem meni super. Skratka, in vidite tamle na levi strani, vidite njegove rezultate, kako je bilo pred posegom, pa bil je ekstremni športnik, žival, res, da lahko rečem. In vidite, kako 1 mesec po posegu, kako so se mu vrednosti izboljšale. Vse drugo je ostalo isto, prehrana, lifestyle isto. Skratka, pohodništvo ful izboljšalo, kolesarjenje ful izboljšalo in še enkrat kolesarjenje. Velike spremembe so bile tudi v fitnessu, to se pravi, povečal je kilažo nenormalno in to je bilo samo dober mesec po posegu. Ko je zdaj bil na kontroli, je rekel, da so šle te vrednosti samo še gor. In če sam povzamem, zakaj je tukaj šlo, ne? Če se spomnite, na začetku predavanja smo govorili o simpatikusu stres, parasimpatikusu regeneracija. Pri njemu so ta vnetja, ta sistem vrgla iz ritma, stres je začel prevladovati, simpatikus je začel prevladovati in on se je na nek način trošil. Skratka, do regeneracije sploh ni prihajal, to pomeni, da tudi po noč ni dobro spal. In prva stvar po tej operaciji, ki jo je omenil, je, da pa zdaj ful boljš spi. Skratka, kar mi načeloma delamo, je, da samo te vnete stvari iz telesa ven dajemo, v bistvu, kot da bi trne iz ran ven pobirali in telo točno potem ve, kaj mora narediti. To se pravi, nobena velika znanost, samo mi neke obremenitve dajemo ven in telo začne normalno funkcionirati. Zdaj za konec sem pa prav vesel, ker je Tina govorila o telomerah, sem še tole dodal, da ne zgleda, da smo se mi s Frankotom to zmenili pa zrežirali to vse. Skratka, evo, si mi prišparala govor o telomerah, kaj to je, skratka repki na koncu kromosomov, ko se skrajšajo, umremo. In v bistvu naš cilj je nekako, da se te repki čim počasneje krajšajo. In v bistvu v Švici lahko to tudi merijo, to so mi kolegi iz Švice odstopili. Recimo oni vzamejo kri pacientu pred posegom, vzamejo kri pacientu po posegu in vidijo, merijo telomere. In je celo prišlo do podaljšanja telomer. Skratka, tukaj vidite, zdaj ne bi utrujal z nekimi grafi, številkami, na levi je stanje pred posegom, na desni je stanje po posegu. Skratka, to zdaj že nekaj časa laufa, te študije morajo še videti, kaj se potem še dolgoročno s temi telomerami dogaja, ali je to samo prehodno podaljšanje ali kakorkoli.
ampak je neka znanstvena osnova, da to, kar mi že v praksi dnevno opažamo in za kar vemo, da se dogaja, da mi, ko usta razbremenimo, da so ti ljudje bolj fit, skratka, imamo tudi znanstveno podlago za to. In potem, čisto za konče, se spodob, da damo ene vrste take-home message. Skratka, dajte se pozanimati, kakšno imate stanje v vaših ustih, poskrbite za to, da so vaše zalivke res kvalitetne, da dihtajo, po domače povedano, ker neka kvalitetna zalivka je garancija za dolgoživost tega zoba. Poskrbite za to, da nimate v ustih vnetih zob in tudi dajte si nadomestiti manjkajoče zobe, to je pa z tistega vidika meridianov, da imamo čim večjo površino in s tem stimulacijo organov. In na koncu dajte poskrbeti za močno telo v smislu vitaminov, mineralov, mikroelementov, ker samo tako telo bo lahko tudi telo držalo nad vodo. Evo, zdaj smo prišli na konec, nekako so mi namenili pol urce, jaz mislim, da sem noter in to je to. Hvala za vašo pozornost. Evo, hvala lepa. Jaz sem bila žejna, sem vas vse poslušala. Zdaj lahko vidite, kako nizamo tole v grlico vseh teh znanj, zakaj gre pri nas. Hvala. In jaz moram reči, da ko sem vas poslušala, jaz sem pa hvaležna, res hvaležna, da živimo v času, kjer lahko povezujemo najnovejša dognanja s staro tradicijo in da bomo končno, mislim, da je to ravnovesje in povezovanje z vsemi temi znanji, tudi na znanje duhovnosti, duševnosti, v bistvu nas pripeljalo do zadovoljivega življenja, zdravega, poskočnega. Vsi smo eno. Vsi smo eno. Hvala lepa. Hvala.